Jugoslaviji se nadaljuje. Velike bitke med srbskimi in hrvaškimi silami potekajo na območju... Prišla sem. Ja, seveda. Dajte najprej tale formulare spomniti. Ampak popadke imam. Na koliko časa? Na tri, na dve minute. To je še v redu. Dajte jih spomniti. Jaz bi uporabila vašo osebno pa zdravstveno. Izvolite. Hvala. Ana Jovanovič. Ja. Pa dajte z velikimi tiskanimi. Aha. A lahko to... A jaz te že... Ne, ne. Ne. Se piše. Kaj, če ne želim dati podatka o otrokovem očetu? Ne znam. Gospodična Ivanovič, vas pa ni v računalniku. Ja, pri moji zdravnici vse v redu. Ja, imajo še kartone. Ja. No, vse to je to. Mi imamo pa zdaj vse v računalniku in vas ni v sistemu. Ja, ampak imam zdravstveno izkaznico. Ja, razumem, ja, samo rad samo. Ni vas. Jaz sem lahko pogledate, ni vas noter. Dejte, ne spoznam se na tehniko, a bi lahko to poznije zrihtala. Ampak razumete, jaz vas v porodno sobo ne moram spustiti, če vas ni v sistemu. Ja, in kaj naj zdaj? Glede, jaz razumem, da je to posebno pa novo za vas, ampak bo vse v redu. Dej vas sem medve na proceduro skoncentrirati, a ne? So si jo pametnejši od najvih zmislili. Kaj, ne tu ne tle hradim? Lahek porod, zdrav otrok. Čestitam. Hvala. Saj, če ne bo kakšnih komplikacij, greste v treh dneh doma. Nasvidenje. Teta Ana. Ja? Jaz sem soseda Tanja. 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 Lejo. Kako si zraz, da sploh ti nisem spoznala? Je pa kaj, se nisva videli. 10 leta, ne? Mm. Ja. Teta Ana. Nehi s to teto, nisem več tvoja varuška. Ja, zdaj si mama. Ti pa zdravnica. Študentka. Ja, dobro. Ja. Koliko je lepa. Kako so pa kaj starši? V redu. Nijem preveč stikov zares. Odkar sem se odselila, a veš kakšen je oče. A ime si že zbrala? Ne, moram se odločiti. Lej,
No, vsa so ful lepa. Katero bi ti izbrala? Ne vem. Res so lepa vsa. Moram iti. Ampak pridem še. Stop. Gospodična, dejte otroke meni. Sem že, hvala. Gospodična Ivanovič, jaz sem doktor Auberjeva, direktorica porodnišnice. Me veseli. Tukaj smo zato, da vam pomagamo, a ne? Krasna punčka. Lepa, zdrava. Srečo imate. Ja. Srečo. Neč ne skrbite, vse bomo uredili. Dobrih rokah ste. Dobro jutro. Grem jutri domov, a ne? Načelno, ja. Samo nekaj je treba še preveriti, ja? A je kaj narobe z njo? Ne, formalnosti. Vete, čez vikend boste morali še ostati, no naslednji teden bo pa vse jasno. Ne, se vse bo v redu. Se čisto lepo skrbimo za vaju tukaj, ne? Po redu. Hvala ti. Bom pazila. Drži se. Prosti, to prevečujem se. Kaj z mojo hčerko? Nič, samo... Dejte, prosim, za kakšne formalnosti gre? Naj mi nekdo nekaj pove. Glede, z vašo hčerko je vse v redu. Odlično, pa greva domov, ne? Obstaja en drug problem. Kakšen problem? Vi? Jaz. A sem bolna? A, ne, vse je v redu. Vaš problem je popolnoma drugačne narave. Ni vas v računalniku, ni vas v nobeni evidenci, sploh vas ne moremo najti. Ne obstajate. Jaz vas ne morem spustiti domov, dokler se to ne reši. Tako da, deva še malo počaka, taj prav. Ja, ampak to ni moja stvar. Dajte to rešiti, prosim. Bomo, preskrbi.
Kaj naj vam rečem? Vsi skupaj moramo še malo potrpeti. A ne? Sej bo. Dajte priti še enkrat jutraj, prav? Spam, gospodična. Kaj? A misliš, domov greva? Ne, ne morete, ne morete. Poslušajte, ne morete. Ogromno denarja dolgujete. Glejte, nimate državljanstva, nimate stalnega bivališča. Kam boste šla, gospodična, no? Policijo bom poklicala. Inšpektor. Sit down. Prosim. Zakaj govorite angliško? Jaz sem Slovenka. Pa se posedite, prosim. Zakaj je moja hčerka ostala v porodnišnici? A bi šlo brez tele drame pa brez te histerije, da se drživa procedure, prosim. Kakšna histerija, gospod? Kaj vam? Odpeljali ste me iz bolnice. A pol vi nočete, da to hitro pravimo, ali kako? Ne, ne vi povete. Ja, dejva to končati, prosim. Usedite se, pol. Tlej imamo tale formular za izpolnit. Kdaj ste prečkali mejo? Kakšno mejo? Kje ste vi zdali? Kje se nahajate? Kako se rečete v ustanovi? Azilni dom? Ne? Zato? Gospodična Ana Jovanović.
Poslušajte me, jaz imam tle le en vprašalnik. In prvo vprašanje se glasi, kdaj ste prečkali mejo, drugo vprašanje, kje ste prečkali mejo. Vem, kaj mi boste povedali. Da že celo življenje živite tukaj. Ja. In da ste rojeni kje? V Kragujevcu. Kragujevac, to je Srbija. To je zdaj druga država, Jugoslavija je razpadla. Vi ste rojeni v drugi državi, gospa. Poslušajte me, prosim. Takole bova šla čez vas vprašalnik, jaz bom na koncu podpisal, poštempljal in vas poslal v nadaljno proceduro. Ker ste ilegalni migrant, vas bomo deportirali na Hrvaško. Kaj imam jaz s Hrvaško? Nič. Samo Slovenija pa Srbija nimata skupne meje, tako da vas moramo nekam poslati. Boste rekli, da je vojna tam, ne? Vem, res je, ja. Ampak zakoni so zakoni. Zakoni so zato, da jih spoštujemo, ker če se jih ne bomo držali, bo šel svet v kurac. Vrgli me boste čez mejo. Kaj pa moja hčerka? V tej mapi ni zabeležena nobena hčerka. A ste vi nori? Celo življenje... Vi tle živite, ne? Ja. Ja. Vem. Jaz pa samo počnem svojo službo, sprašujem to, kar moram, pa če mi stokrat rečete, da ste varuška v vrtcu in da imate redno službo. Moj sin je v vaši skupini. Luka. Vi morate spoštovati zakone, jaz moram spoštovati zakone. Izbrisana ste. Kaj to pomeni? A greš prosim malo vece papirja iskat za gospo? Sicer so nam rekli, da ne tega ne govorimo, če ne sprašujete. Po zakonu vam pripada en telefonski klic. Dajte najdete eno osebo, ki bo jamčila za vas, da bo za vas skrbela in pa vas jaz moram spustiti, ampak to lahko naredim samo enkrat. A napete na občino, pa dajte urediti svoj status, ker če je vaš otrok evidentiran, vi pa niste, je lahko to za vas veliko. Izvolite. Torej, kje ste prečkali mejo? Gospod inšpektor. Ja. Po zakonu imam pravico zahtevati telefonski klic. Zakaj sem morala jamčati, da te bom preživljala? A nimaš več službe? Mam, ne skrbi, vse bo v redu. Bo. Kaj pa zdaj narobe? Nič, neka napaka, že jutri bo vse v redu, prav? Prav, prav. Samo, da se ne bo to zdaj ponavljalo. Dej, nehi, prosim te. Res imam službo v redu. Isto? Ja, isto. In zakaj ti je treba čepeti tam? Rada imam otroke. Ta vrtec. Čas bi bil, da ga prideš pogledat. Ista sta. Oba sta ista. Do kdaj se pa še misliš držati? Deset let je minil. On kdaj praša za me?
Hvala ti. Ampak ti paše zdaj, da si se malo zaredila. Dobar dan, gospa, upisat vas moram. Ko se pišete? Jovanović. Aha. Kaj? Ja ne morem vas pustiti noter. Zakaj? Svojo punčko vam zgori. Gospa direktorca tako rekla, ne morem. Sej, samo dojit bi šla. Razumem, ja. Dejte, prosim vas, samo za 5 minut. Res ne morem, gospa. Poklicati moram policijo, če bojo problemi, tako so rekli. Vse lepo skrbijo za njo. Žal mi je. Ana, hod, hod. Kaj bo? Pomota v računalniku, hoče mi vrst države. Zdaj, jutro prej občino se urediti. Kako je ta mala? Dobro, pogosto je hodan gleda. A grem lahko dojit, prosim. Počakam na pristranskem vhodu, prav? Dobro jutro. V bolnici pravijo, da je prišla do pomote pri mojih dokumentih. Moče pogledati, prosim. Ja, vi ste tujka. Pojedite nazaj v Srbijo, v ta Kragujevac in si uredite državljanstvo, potem se pa prijavite v Slovenijo. Ja, gospa, razumem, ampak jaz tam nimam nobenega.
jaz imam tega dovolj. Pokličem policijo. A pokličem policijo? Naprej. Naprej. Dobro dan, gospod. Ej, oprosti. Samo... Tudi meso razrezano osebno. Izbrisani smo. Izbrisali so nas iz vseh registrov, če se pišemo na IČ, pa če smo bili rojeni v drugih republikah Jugoslavije. Z kje si ti? Jaz sem iz Bosne. Srbije. Ja. Pa tudi nisva edina. Takih ljudi je še na tisoče tukaj. Samo veš, eni imajo srečo, eni še niso potekali osebni dokumenti, ali pa jih še ni ustavila policija. To zna traje, če leta prijem bojo vsi dojeli, kaj se mi zgodil. Koliko dolgo pa živeš? Jaz vem zdaj 4 mesece. Kaj si naredil? Pišem prošnje. Milijon prošenj sem že napisal. In? Zaenkrat še nič, sam slejka prej bo, jaz to prijem sem, zato sem tukaj. Tako, osebni stik, to se mi zdi pomemben. A ja, gotovo sem ja, zakaj imajo na šalterih tista okenčka toliko nizko. Da kaj priješ tja, da se moš preklon. Dobar dan. A poznaš še koga drugega izbrisnega? Poznam, ja. Sam, ne vem, eni ljudje to vzamejo tako osebno, pa vse te žalostne zgodbe, pa ne vem, ne znajo dobro s tem. Ni to zame. Ko pa živiš? Jaz v redu, adaptiral sem se. Ne zbujem pozornost, ni nekaj še pravil, ne vidim se. Ej, pazi! Kaj delaš? Nočem biti nevidna. Še malo. Ana, prosim. Ana, kaj če zve direktorca? Ali pa doktor? On je moj profesor, pri njemu bom še izpit. Ana, malo boš vse uredila. To ne more trajati. Res, vse bo v redu. Ne poskrbim za nje, vse bo v redu.
ste še vedno tukaj? Kar pejte domov. Vas bomo že poklicali, ko bo kaj novega. Ja, gospodična. Tako kot sem rekla, na naš center prihajajo res težki primeri, ampak ta vaš je pa tako delikaten, da ga bom kar osebno prevzela. Ampak vseeno, mogoče ne bi bilo slabo, če bi tudi otrokov oče... Ne, ne znam. Aha. Ja, dobro. Ampak mislim, da ste lahko brez skrbi. Pravila so jasna. Štartali bomo z ugotovitvenim postopkom, intervjuji, razgovori, tako da ste res lahko mirna. Kdaj lahko dobim svojo punčko? To vam pa žal težko povem. Ampak, dajte se oglasiti pri meni. Samo gledamo. Ja, mogoče res že kar naslednji teden v četrtek ob 11.30 bi šlo. Naslednji teden? Žal bo treba malo potrpeti, ampak obljubim vam, da vas pokličem, takoj, ko kaj novega zvem. Dobro, lepo se imejte in srečno. Gospodična, dajte zaupati sistemu. Roka, mama. Punčka je, vzel sem jo. Čaki, kaj? Nočem ti delati nobenih problemov. Pravzaprav prišla sem s poslovnim predlogom, ker si itak edini človek, ki ga poznam, ki ima veze. Odločila sva se, kakor sva se že odločila, ne? Ampak, ko sem ugotovila, da sem noseča, sem se morala odločiti jaz. Pomagi mi dobiti malo nazaj. Žal, ker zbrisala, pa se ne more sprejeti tazga zakona. Lej, vse, kar sem bila, je šlo, prav? Ana, ne se zdi, da malo pretiravaš, no. Lahko dobim to tvojo denarnico? Ne? Dej, samo da ti nekaj pokažem. To si ti, prav? Ok. Zdaj pa ti država vzame državljanstvo. S tem ti gre za varovanje. Poznička tudi. Banke ti ne zaupajo več, ni več kreditov.
Popustov tudi ne. Avto se ti ne sme pokvariti. Tvoje osebno življenje se spremeni. In ti si vse to. Jaz sem pa samo še to. Daj mi par dni. Zbrati moram čim več informacij. Ja, okej. Okay. Okay. Pripravljena sem iti v javnost. Dej, prosim te, nikomor ne bom povedala zate. Rabiš kaj denarja? Ne. Pomoč rabim. Pa se ti nisi tujka. Prinaša nikoli ne bi naredil česa tazga, to pa moda. Ni, Polona. Vem, sliš se neumno, pa kres je. Sej, pišem prošnje. Rabila bi potrdilo, da sem tukaj v službi že 10 let. Seveda. Vsi te pohvalijo. Lej, če mogoče poznaš koga. Seveda. Daj mi par dni. Vem, dušo, vem, Tanja. Ja, ampak prosim te, daj samo za 5 minut. Kaj pa je? Vse je v redu. Samo vsi so še tukaj. Se bom počakala. Danes ne bo šlo. Tanja. Prosti. Jaz moram iti. Pridi jutri. Tanja.
Просим. Ей, съм се бал да те не бом добил. Уредник те чака. Хваля ти. Не, ако са вас наповедали, ми нисо поведали да кай греме. Като ясте, ми смо дневно политични часописни. Толе je to bolj socialna, družinska tema. Ampak mi smo odvisni od bralcev, za večino naših bralcev je pa to bolj obrobna tematika. Ja, ampak takšne, kot sem jaz, je na tisoče. Ja. Zdaj, jaz vas zelo dobro razumem in res, res bi vam rad pomagal. Sem zavezan z določeno uredniško politiko, tako da te pa ne gre spreminjati. Veste, kaj vam predlagam? Da bi se mogoče oglasili pri kakšni družinski reviji ali pri kakšnem tabloidu, ne vem, tednik mogoče, evo. Naj jim rečem, da se mozam kot krava, ker ne moram prijeti do svojega otroka. Da zlijam mleko stran, ker ne smem dojiti svojih hčerke, no in to odrečem. Sorry za tega urednika, da je pozabil sem, da mora biti v dobrih odnosih s politiko. Ja, valjda. Kakšna idealistična kura sem jaz, če bi bila vse blond. Troka mi ne more kar tako vzeti, ne? Ne vem, ne, oba sta tujca. Kaj pa? Lahko nam pošle v Kragujevac? Upam, da ne, ampak ja. Sem posta malo v bolnici za enkrat. Resno, posluši me. A me o tvoji starši kakšne veze v Srbiji? Ne vem. Je mogoče čas, da jih obiščeš? Ja, v redu. Sovražim taj tvoj vse znam, rešujem problemi glas. Kus. Odlično. Ti? Pomoč rabim. Reci.
Poznaš koga na občini v Krgovcu? Ne. Poznaš sploh koga v Krgovcu? Šta je s tim Krgovcem? Imam neke probleme z dokumenti. Sam čuo da imamo samo mjesec dana da zatražimo državljanstvo, mi neć. Nisam mislio da se to odnosi na tebe. Ti si njihova. Neće brisati svoje. Vedu si. Znaš da su meni vesti svetinje. Nemaš državljanstva? Ne. Ti? Imam. Jugoslovensko. Ne obstaja već. Mislila sam da se skrivaš, da si nevidan, a ti pa sediš u najdraži kavarni. Kako? Pa ja, sve to je to. Ja sam se učio od najboljših, od Sanga Mašala, ti veš kao rekao. Če si ilegalic, možeš biti sa mnočih. To je res, legitimira je tek sam vrca pance. To je čista biologija. A se adaptiraš na spremembe, ali pa izumreš. Ni druge. Ja, ja. Adaptiruj si se. Pa jedna, se vidiš. Nisam skrajen dinozaver. Karkoli oni naredijo, jaz se prilagodim. Meni to ni noben problem. Sam 100% možeš biti, le. Tu če spiš... Sam 100%. Spiš kje? Pa, ni važno. Sam da spim. Sena. Kje spiš? A nimaš stanovanje? En sosed, Pametnjaković, je zakapiral, da sem jaz izbrisan in da ne moram klicati policije, da noče moram in mi razbil vrata, zamenil ključavnico, dal ven torbo in nadijo. Kako je to mala? Kadar jo vidim, pije in spi. Spet. Upam, da čez 10 let ne boš isto govorila. Tvoj odvetnik. Slušaj, si ti kaj podpisovala v porodnišnici? Ne. Tu če bi se dal kasneje vse razveljavno na sodišču. Takrat moja punčka ne bi bila več moja, a ne? Ej, našel sem dobitla, ki ima svojo dajo. Vse bo redo. Ja. Vse bo redo.
To je državna, zdaj vem. Aj, mislim, jaz hotel tega reči, sedite, prosim. Pa ne misliti zdaj, da lahko greš na komercialno televizijo, zato ker podjetja so državna in torej oglase naroča država. Ja? Jaz, ki sem bil študent, jaz sem se predstavljal, kako bom svetu dajal velike zgodbe, kako ta zgodba potem beži mimo, jaz stečem za njo, zgrabam jo, skočim na njo, kar lev, ampak danes pa mi s kolegi sedimo v pisarnah in objavljamo traparije. In pa pride, mi slišimo kakšno veliko zgodbo, dov, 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 po stopnicah in mi se sklonimo, mi se skrijemo pod mizo in upamo, da bo potrkala na vrata sosedne pisarne, sam da nas ne bo doletela, ne? Zdaj pa, če že izbere nas, se pa delamo, kada nas ni v pisarni, kada nas ni. Mi smo tako mehni in vsi se poznamo in stalno moraš paziti, kako se boš komu zameril. To pizdarja. Mene bo žena ubila. Pa so je bile te moje nespametnosti najbolj všeč, pred poroko. Zdaj pa to najbolj moti. Sam jaz se bom, jaz bom naredil to. Bom naredil. A se, se boste res prišli, ne? Mislim, a se upate izpostaviti? Bom pa jaz vsak slučaj tudi našel neko zamenjavo, če se slučajno premislite. Zdaj pa vse te dokumentacije v sabo prinesite, ne? Daj, pusti jo doma. Ana, dvigni otroka, prosim. Ana. Si zmešana. Ne morem tega narediti. Ej! Dej. Prosim, daj mi otroka. Samo poglej stran. Samo stran poglej. Pa jaz tega ne morem narediti. A mi lahko prosim daš otroka? Prosim, Ana, ne mi tega delati. Ne mi tega delati. Tanja! Tanja! Čas vzvod. A, da ne, bom, ni problema. A boš kavo, čaj? Lahko kavo, ja. Prav. Če imaš kakšne biškote tudi. Bomo nekaj izrihtel. Miha, ne? Jaz sem isto enkrat bil skoraj v Mihnu. Gledaj, da ne pozabim. Tukaj imaš vse institucije iz Slovenije. Ministrstvo, državni zbor, vlada, vse to. Tukaj imaš pa mednarodne. Tukaj so naslovi malo tako nenavadni, ampak pust, to je vse v redu. Drugač pa tudi mi zdaj dobimo varuha človekovih pravic, tako da to bo super še. Hvala ti. Nekaj, nekaj. Ti imaš dojenčka. Kje pa je? Ko gre vse dobro, je lahko biti samostojen. Ko si v govnu, šele vidiš, kako si odvisen od drugih. A ne? Samo eni tip, ko so pritisnili. In vse je šlo.
Dober dan. Pri vas dela študentka medicine Tanja Grah in me zanima, če bi lahko... Ja, premestili so jo. Hitro se treba pokličite na upravo. Naslednje. Zdaj, samo dva načina sta. Ali zlepa, ali pa zgrda. Razumeš, oni ne morejo reči, ups, sorry, zmotili smo se in vam kar vsem vrnil državljanstva. Mislim, ljudje so zgubili službe, stanovanja. V teh stanovanjih in službah so njihovi volivci, kar pa vi niste. Po drugi strani si pa država ne more privoščiti množičnih deportacij. In dokler boste nevidni, mirni in tihi, vam bojo dan mer. Ja, če smirna bom, samo punčko naj mi vrnejo. Ja, tega pa ne morejo, ker je to pravna država in mora spoštovati zakone, jebi ga. Mislim, ta mala je v evidenci, ti pa nisi, ne? To prav moj odvednik. Pa pozga. Ne, za sistem si navadna smet. Tudi zanimaš jih, ne. Ampak po tebe odaji in boš pa trn v peti. Razumeš, bolelih bo. Misliš, povozim v avto, vzela njoč. Zgodil se mi bo samomor. Kaj? Upam, da ne. Ampak... Prosim. Ej, čo. Živjo. Tvoj nastop na televiziji je potrjen. Ok, hvala ti. Še nekaj? Ja. Tole bo zvenel čist neumen. Po mojem že daje paranoja, ampak pol daje me rekli čist govorilnice. Če bi slučajno začel presluškovati. Pazi na se. Čau. Čau. Zmerjena sem za vdajo ukvirjeno. Osebno. Potekajo pogovori med obema stranima o izmenjavi vojnih ujetnikov, za katere obe strani obtožujeta druga drugo, da jih imajo zaprte v dobiči. Jaz gledala sem jo pozadno. Gospa, pravila so pravila. Ja, jaz vem. Dajte, drugo nadstropje. Najprej lahko, pardon, nasplošno, baš pri smaruške otroci pa to, pa ova pa šla na bistvo, ne. Pa vikat se morava. Zakaj ti mene vedno tako me pudraš? Ne rabiš veliko pudra. Maska. Vodno. Ja. Zato je. Prosim. Ja. Ja, pa niste mogli tega dopoldne. Ja. Ja, ja. Dobro. Men so ukazali, ne? Glavni šef vas noče vodaji, pravi, da ta tema ni relevantna, ne? In jaz vas moram zdaj takoj pospremiti vani stavbe. Me je zložal, res. Najlepša hvala. Thank you.
spet in spet uokvirjeno, uživo. Dobro večer. Z vami in z mano nocoj gostja Ana Jovanovič. Prosim. Dobro večer. Sedite. In z njo seveda usoda naših mnogih sodržavljanov, ki izstopajo iz okvirja. Ana Jovanovič, če rečem otrok, kako mi boste odgovorili? Lahko najprej rečem, da sem zelo hvaležna, kar ste me povabili. Prav, da ste se odločili na koncu za ta pogovor, ker lahko rečem z lastne izkušnje, da težko je. Pa noben noče se sploh o tem pogovarjati. In, kaj so bo? Ja, ne vem. So s temi pač tako narejem, da vsi samo interpretirajo, pa neče. Lahko samo malo tiše, prosim. Jutro soseda. Gospodična Ana, samo molite. Vse bo v redu. Dobar dan, živite. Časopise bi, prosim. Katerega? Dajte mi vse. Nič. Nič. Niti novička, nič. Vsi so videli, vsi so videli, ampak nobeden noče nič vedeti. Praviš, da bi od mene radi tišino, ni vidno stane. Ta mala je v evidencu. In jo bojo raje dali kot siroto. Če bi nekako odbila ta malo nazaj in bi bili obe čist tihi in nevidni kot miški, potem ne bi prišli po nojo. Kaj da bi ugrabila ta malo? Thank you.
pošiljajo me v Nemčijo. Napredovanje. Ne moram dokazati, ampak mislim, da se me hočejo znebiti. Ne bom šel. Itak, da ne bom šel. Ti me rabiš, ta mala me rabi. Seveda bo šel. Ana. Ne boš se uničil ne službe, ne družine. Ana. Pet. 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 Če prisluškujete, če je kdo sploh tam in če si ti, ki poslušaš, si samo navaden uradnik. Koliko tebi podobnih moramo obiskati vsak dan, kimat in se smehljat, prosit in vas rotit. Pa neče ne morete, ker je to samo vaša služba. Samo navodila izpolnjujete. Samo delate, kar vam rečejo. Ja, taki so zakoni. Do tistih med vami me pa ne spustite, ker tega ni v pravilih. Povej jim, če si tam, da bom prišla do svoje punčke. Da me ne boste ustavili, nikoli. Da bom spet dobila svojo hčerko. Pa če napišejo 100 takšnih zakonov. A me slišiš? Povej jim, da bom spet objela svojo punčko. Spavaš.
kako se zove moj unuk? Punčka je. Ne znaš ni sina da rodiš. Šta hoćeš? Idemo po nju. Poklicali ba policiju? Znam. Zato nemaš puno vremena. Prgljata poče za mene na Hrvaško. Ki je vojni sa Srbijom, ti si Srb. Ćeš je prepoznati. Moje da mi doneseš načije tuđe. Kako ne znam, mi dva razumemo, će mi nikoli ne zopaš. Ne jedi ga sam. Sretno, sine. Čer, želite? Gospod. Smrt fašizmu, slobode narodu. Gospod, ja pa ne morate iti. Oprostite, gospod. Ne morate iti samo. Gospod, resno vam govorim.
Thank you.